V našem razredu so 3 sošolci, ki so iz Bosne. Med seboj govorijo drug jezik. Slabo jim gre slovenščina in niso se dobro vklopili v naš razred. Zdelo se mi je, da so drugačni. Potem pa smo imeli v šoli razredno uro, kjer smo se pogovarjali o naših življenjih. Izvedela sem, da je moj razred zelo pestra druščina. 2 moja sošolca obiskujeta psihologinjo, ena sošolka je lezbika, ena sošolka je budistka, en sošolec je musliman, ena sošolka živi sama z mamo, en sošolec pa z babico in dedkom. Naše ocene v šoli so zelo različne. Nekateri sovražimo športno vzgojo, nekaterim pa je to najljubši predmet. In še veliko drugih tem smo imeli. Zavedala sem se, da je naš razred zelo raznolik in da kljub tej raznolikosti dobro funkcioniramo. Ljudje se med seboj razlikujemo po tem, v kakšnih življenjskih okoliščinah živimo. Naprimer, po socialno-ekonomskem statusu ali sestavi družine, pa tudi po tem, kakšne so naše identitete. Naprimer, spolna identiteta, v kaj verujemo, verjamemo, kakšne so naše navade, kaj radi počnemo, katere jezike govorimo, pa še z mnogo drugih vidikov. Z večino teh raznolikosti dobro sobivamo, jih velikokrat niti ne opazimo ali izpostavljamo. Nasprotno pa se nekatere od različnosti predstavljajo kot nepremostljive, problematične, pa tudi moteče. Samo na podlagi določenih razlik med ljudmi ali posamezniki nastajajo negativni stereotipi, predsodki, zavračanja ali celo nestrpnost. Za lažje razumevanje, zakaj je tako pomemben tako imenovan koncept drugega, pri katerem gre za to, da se določeno skupino ljudi na podlagi enega dejavnika, naprimer vere, narodnosti, spolne identitete ali česa drugega, predstavlja in reprezentira kot problematično drugačno. S tem se ustvari nasprotje mi, oziroma domači, proti oni, tuji in drugačni. Eden od pomembnih procesov ustvarjanja drugega je poudarjanje razlik in zanemarjanje podobnosti med člani 2 skupin. Tako se ustvari vtis, da sta skupini notranja homogeni, med seboj pa nepremostljivo različni. Občutek, da smo sošolci in sošolke glede na narodno pripadnost preveč različni, sproža posmehovanja, delitve po narodnosti ter konflikte in napetosti. Da bi imeli v razredu boljše vzdušje, je pomembno, da se ta tema naslovi. Neka diskriminacija v bistvu, ker je en narod ali pa država, ki gledajo samo zase in to potem pač pride do konfliktov, ker izločujejo druge. Nacionalizem je prepričanje, da je pač lasten narod nadrejen drugim in da bi mogel imeti tudi v bistvu neko boljšo pozicijo proti ostalim. Bolj limitira zunanje ideje, pa zunanje ljudi. Je, ko imaš svojo državo, zelo rad svojo kulturo, pač hočeš širiti in vse, ampak se v bistvu ne spustiš na nek nivo, da bi ti sprejemil tudi druge pol nekak države. V bistvu sploh ne sprejmajo stvari, ki pridejo iz drugih držav in res hoče ohraniti to svojo avtoriteto. Se pravi, to, kar oni delajo, je prav in tako mora biti. Nacionalizem pomeni živeti idejo, da smo ljudje pripadniki različnih narodov, ki so nekakšna naravna ureditev človeškega življenja. Ta ideja se pogosto izgrajuje skozi mite in narod predstavlja kot entiteto z dolgo zgodovino oziroma entiteto, ki je tu že od nekdaj. Gre tudi za idejo, da je lasten narod nekaj domačega, da so torej ljudje istega naroda med seboj naravno povezani kot v nekakšnem sorodstvu, ljudje drugih narodov, pa nekakšni tujci oziroma drugi. Ideja naroda je pomembno na novo zarisala meje, ločnice med ljudmi. Problematično zavesti o narodnosti je v tem, da skupaj z domnevno ljubeznijo do lastnega naroda prihaja tudi pripravljenost za nasilje, kadar je ta potencialno ogrožen. Pomembno pa je vedeti, da je ideja naroda, narodne zavesti relativno nov pojav v človeški zgodovini. Šele s konstrukcijo in zamišljanjem narodov na prehode iz 18. v 19. stoletje smo namreč ljudje prvič začeli svoje skupnosti organizirati oziroma smo jih prvič ločili in razdelili na ta način. Tudi evropski integracijski procesi so se vzpostavili kot odgovor na drugo svetovno vojno, ki je potekala ravno na podlagi ideje, da so nekateri narodi boljši in več vredni od drugih.
Potreba po mirnem sobivanju med narodi v Evropi je bila udejanjena prek Evropske skupnosti, ki je skozi zgodovino prinesla vse tesnejše politično povezovanje med evropskimi narodi in državami. Rezultat teh procesov je Evropska unija, ki deluje pod sloganom Združeni v raznolikosti, kar pomeni, da dopušča razlike med narodi in državami, hkrati pa spodbuja in omogoča spoznavanje novih kultur. Ena od takšnih iniciativ je vsekakor Evropska prestolnica kulture ter program Erasmus + Discover EU, ki daje mladim, ki so dopolnili 18 let, preko enomesečne brezplačne vozovnice za vlak priložnost, da spoznavajo druge evropske države in kulture ter ljudi. Kako lahko presegamo nacionalizme, predsodke in stereotipe na podlagi različne narodnosti? Kaj lahko naredimo, da bi bilo nestrpnosti in sovražnosti manj? Dijaki lahko v svoji razredni ali šolski skupnosti poskušate presegati idejo drugega oziroma namesto mi, oni na podlagi narodnosti. Konkretno to pomeni, da lahko na primer iščete medsebojne podobnosti, stvari ali teme, ki vas povezujejo kot ljudi, ter hkrati kritično vrednotite razlike na podlagi narodnosti, ki naj bi onemogočale skupno življenje. Obenem lahko z ozaveščanjem mnogoterosti in raznolikosti med njimi spodbujate tudi razmisleke o tem, da je občutenje narodnosti samo ena od mnogih življenjskih okoliščin, po katerih se razlikujejo, in da enako kot še mnoge druge raznolikosti ni nujna ovira za sobivanje. Tukaj je nekaj predlogov, kako lahko s pogovorom v razredu presežete razlikovanja in delitve, ter se sošolci in sošolkami med seboj bolje spoznate in tesneje povežete. Sošolci, ki so kakšne druge narodnosti, se pogovarjamo o tem, v čem smo si med seboj podobni. Med sošolci, ki se zdijo med seboj zelo podobni, ker so iste narodnosti, poskušamo najti teme, po katerih se med seboj razlikujejo. O tem se pogovarjajmo. O svojih opažanjih se pogovarjajmo z drugimi sošolkami in sošolci ali pa razredu predlagamo, da kakšno uro v šoli namenimo tej temi. Šele s pogovorom v razredu o tem, kako živimo in kakšne so naše življenjske okoliščine, smo razkrili, da je med nami v resnici že zdaj veliko raznolikosti, s katero že dobro sobivamo. Dijaki se razlikujemo po življenjskih okoliščinah, identitetah in nekaterih pogledih na svet. Smo raznolika skupnost. V pogovorih pa smo uspeli opaziti tudi, da nas kljub naši pestrosti, od katerih se nam nekatere zdijo problem, veže veliko skupnih točk in vrednot. Vsi se na primer bojimo neuspeha in vsi si želimo biti sprejeti, zdravi in da bi imeli varno prihodnost. To vrstne pogovore in diskusije je torej v šolskem prostoru treba odpirati, če želimo omogočati mirno sobivanje vseh nas.